Dober dan, danes je z nami Marko Kumar Murč. Pozdravljeni, pozdravljeni prijateljčki, Matejovi prijatelji. In Murčevi prijatelji. Ponavadi se tle stand-uperi pogovarjam in ti si tudi nekoč se s tem ukvarjal. Ja, to je že ful let nazaj. Mislim, da so, takrat smo sicer začenjali, sem bil s Perico, pa s Tinom, pa te modeli, to je bilo, kaj sem, kaj, 27, 28, ali kaj se zihar, to ti bolj veš od mene, po mojem. Po sem pa obupil, stari. Ja, 2011 sem videl, ste še v mladinskem centri Celje nekaj nastopali. Pa jaz se posem še tukaj ne parkrat nastopil, tu pa tam, sam res, res nisem rad nastopil v resnici. Sem se izogibal, pože. Zakopa? Ne, zvilo me, vedno sem se, posral sem se vedno, stari. Ful sem imel tremo, ful sem imel ta feeling, ta pritiska, zdaj moram iti gor in zdaj moram biti nekaj tam smešen in nekaj tam bluziti brez veze, levo, desno. In to mi res ni bilo, ne vem, nisem se dobro počutil na odru. In potem sem pač nekaj cajta sem ustrajal, pa imel sem kak nastop, ki je bil v redu, sam potem sem dobil par šamarcev okoli kepe. In potem sem šel vedno ful živčen, stari, na odr in sem pol, me je pamet srečala s časom. Sam nekaj nastopu je treba dati skozi, da tremo premagaš, ne, pa so to živčnost. Ne, se jaz sem imel ful nastopu, stari, jaz sem imel po moje, ne vem, ne 100 nastopu, kaj več, mogoče, 150, ne vem, veliko takrat, a veš. Samo vse je vedno bilo isto, jaz sem bil vedno živčen, pa to, pa nisem mogel, pizda, ni mi šlo, mislim tak, ful sem se zakrčal, a veš, to, in zdaj, ko sem prišel gor in se jaz nisem počutil ful v redu, to je folk je to začutil, veš, in pol so tam gledali, kako se jaz matram in jim je bilo bad in pol nam je bilo vsem bad drug za drugega in, a veš, to pa ni stand-up, to pa ni fora stand-up. Ali pa čas nek alter komik. Ja, se imaš te neke, mislim, tudi v Sloveniji imaš te komike, ki prijo gor in nekako kar uživajo, ki je vse ful bizarno, piste. But I'm not one of them. Jaz se nisem dobro počutil, če ni bilo v redu. Sam material pa znaš pisati, ne? Kaj pa vem, ja, rekli so, da znam, ja. Mislim, to so pa navadi rekli, da znam jaz to v redu napisati. Ne vem, mislim, se takrat, ko sem se to resno loteval, a veš, sem tudi se posluževal teh različnih tehnik za pisanje materiala. Mislim, isto, ko vsi ostali. Ene fore, tak mi je nekaj padlo, za neke stvari sem se usedil, pa sem brainstormal, pa sem pisal, a ne. Tako da pač, ampak itak vedno, a veš, pisanje je bilo vedno neka forma, s katero sem se na nek način ukvarjal, pač. In mi je, ne vem, tako da mogoče nekomu, ki ni imel noben nikoli veliko stika z sedenjem pa pisanjem, je to teže. Jaz pa sem neko to sej, neko mini rutino sem imel ta feeling, da pač se usedeš in zdaj fucking brainstormaš, dokler da nekaj predsedi iz glave, stari. Hudo, hudo. Ko, si list seznam s ko tehniko uporabljal ali kaj drugega? Veš kaj, različne stvari sem probal, a ne. Recimo ena od tehnik, ko sem imel, je to, da recimo vzameš neko temo, takrat sem imel nek bit o slovenskih železnicah, a ne. To je bil nek bit, ko sem ga na tak način naredil. Sem se usedil in sem najprej na brainstormal vse, kaj mi gre na kurac. A več na vlakih pa na železnicah. In tega je bilo veliko. In pol, ko sem imel to, pol misli, zdaj sem malo pozabil, ker je to leta nazaj, pak misli, da je pol bila neka naslednji korak, ki bila, da obrneš, recimo, da recimo, če ti gre na živce, da so vlaki ful počasni, da začneš, koliko je dober, da so vlaki ful počasni. In pol je panč to, kar ti gre v resnici na živce. Mislim, da če se spomnim, Mesija, da je ena od glavnih form je bila to, da sem rekel, slovenski vlaki so glih prav hitri. Jaz si vzajem ponovadi eno knjigo in od Maribora do Ljubljane imam glih za dosti cajta, da jo napišem. Bravo, lepa, lepa. Ja, vse to je. V glavnem, in tu je bila ta neka fora, pač kao, vlaki so ful počasni, ampak pol, veš, tak,
Mislim pa, ne vem, različne tehnike sem poskušal takrat, ko sem pisal. No ja, ne vem. Se po mojem se je večina komikov na isti, mislim se loteva. Jaz sem si tudi neko knjigo smel, veš, neko, ne vem kaj je, pozabil sem že, neka rumena knjiga, pa tam notri je bilo ful teh načinov, kako se lotevati. Ampak meni se zdi, da je itak v načelu, da to recimo, da to recept, da ti gre neki na kurac orng, to je ful, to ziher je neki tam, veš, ker imaš nek odnos do tega. Je bila slučajna Comedy Bible, Judith Carter ali nekaj Možno, takega. ja, možno da je bilo to, ja. Nastopi na roastih, ti pa očitno ni bilo nerodno. Se jaz nastopil, čakaj, Prperic si bil, ne? ja, na perici, pa mogoče še prej, ko smo se zajebavali enkrat, mogoče nisem ful na rostih nastopil. Pri perici, veš kaj je bila fora, da pri perici sem se počutil sorazmerno v redu na odru, zato ker sem tak bil v krogu s parimi frendi, pa zato ker sva s perico žgala neko vodko tam med nastopom, to je tudi kar pomagalo. Best. Ampak, mislim, ja, bil je ta feeling, da ni take neke odgovornosti, ker sem bil tam z nekimi friendi, v bistvu, a štekaš. In pol vmes sem imel ta nek material pripravljen in sem ga šel pač potem povejat tam. Ko ste razmišljali o impro ligi ali pa kaj takega, ki vas je več na odri? Ne, v bistvu nisem nikoli, veš, kaj, meni v osnovi ni zdaj tvora, da bi si jaz želel biti nekako javno pred ljudmi in nekaj zganjati, neke norčije tam, štekaš. Jaz sem bolj, se mi zdi, iskal nek format, da bi lahko neki izrazil takrat, ko si želim neki izraziti. In tudi komedija ni bilo, a ješ, fora je bila, jaz sem imel takrat, to je bilo takrat glih dva neki, 2-7 neki tam, in sem imel neko bejbo, ki je mislila, da sem ful jaz neki nadarjen, pa to, a ješ. In me je ful sila, mislim sila, ful me je spodbujala neke ene stvari, recimo ful se spomnim, da je bil nek natečaj za prvenc romana. In ona je bila tako, daj napiši erotičen roman, ne. In jaz sem živel v neki študentski bajti tam in nisem imel nič keša, pač imel sem tako nekaj našparano, ampak pisanje romana ti vzame nek cajta, ne. In zdaj, jaz sem ždel v oni sobici in sem vsak dan pisal, ne vem, najmanj 8 ur, in ona me je suplajala s hrano in vem, da sem tak, da so bili momenti med pisanjem unega mojega kao romana, ko sem imel tak neko čebulo pa nek riž, pa sem si to malo pogrel skupaj, ja, štekaš. Ampak sem to cajt napisal, da sem pač napisal nekaj, sicer je bilo po mojem ful za nič, sploh ne vem, vse te moje a la knjige, ki so se zbrisale med tem, ko so mi crkvali računalniki. Čak, sem da vidim, a to me nekaj zdaj šumi ali tep, aha, tep nekaj to šumi. No, v glavnem, in ona me je na isti način enkrat zvlekla tudi na stand-up, in to je bil v Gromki Tin Vodopivec, bilo je ful polno takrat, res pizda, polno ljudi je prišlo na neko formo, ko noben sploh ne vedo, kaj to je, veš. In jaz isto sem prišel tja in mi sta to gledala in ona je bila tako, daj, pej do njega, pej do njega. In jaz sem šel do njega in itak sem bil cel tak prestrašen pa to, ker jaz sem pač precej introvertiran pa to, zdaj sem še mogoče malo manj kot takrat. In jaz sem šel do njega in sem šel tak neki, ja, zdravo, jaz sem neki la la la, Marko neki la la la. In jaz bi mogoče tudi to probal. In on je rekel, ja, daj mi cifro, te me sem enkrat poklical. In sem mislil, itak me ne bo nikoli poklical, veš. Sem Kakšna mislil, to je presenečenja. real, to sem jaz zdaj rešil, dal sem to cifro, sem šel v miru domov, veš. Ampak des me res pokliče, če za ne 14 dni, pizda. In reče, ja, veš kaj, mi imamo zdaj v Kranju ta nek nastop, daj bi ti prišel, pa bi nekaj povedal, pa to, pa sem bil si, ja, pa pizda, jaz ne vem, sploh, jaz nisem imel nič za povedati, pa če za res. Je rekel, daj nekaj napiš, in potem smo bili, in res jaz prijem tam v Kranj, pa je bil Rox Degaba, je bil takrat legenda, veš, pa Klemen Bučan, pa Tin, pa zdaj ne vem, je bil še kdo drug, ampak to je bilo tako v bazenu v Kranju, ampak ona ta mala sobica, ko priješ noter, tam v unem, mislim, da je bilo tako neki zima, tam še neki na drve se je še malo poskuro in šporge, tako je bilo fajn toplo noter, veš. In potem je bilo tam, ne vem, 30, 40 ljudi,
In pač res pol, ne vem, vsak izmed nas, veš kaj, sem tole malo stišil, ker neki malo šumi to. In pol vsak izmed nas je pač neki tam povedal, pač itak je bilo, ne, en lem je bilo, stari pizde. Mogoče sta bila Bučan, ki je tam neki aj skakal, pa neki tam prebil neke te svoje izvaja, neke te svoje bučanščine, stari. Pa Tin, ko je malo poznal, že malo vedel, kako se to izvaja. Mislim, Rox je bil itak 10-krat prebrutalen za ono publiko tam. Pa jaz, ko sem kar neki tam govoril, neke bedarije, to pač je glavno čisto bilo mimo, ne. Ampak, ne vem, vem, da je Tin, jaz sem govoril, več moj bit je bil, mislim, jaz sem govoril nekaj o tem, zakaj imajo tovornjaki šest gum, pač, šest parov. To je bilo moje skodišče, stari. A oni mislijo, da so ful cari, pizda, veš, da imaš ful enih gum, stari. Kar neki, pizda, veš, tako. In pol ni bilo nič, pač, ampak Tino se je zdelo to, da je to nek potencijal. On je rekel, veš, to so tovornjaki, pogum, to je bilo meni ful v redu, veš. Glavno te je v to uredil, pista. No, in on mene spodbuje, to je, da ti to tovornjaki gume, to je ful dar, sem ti moraš malo drugače to obrniti, a ne. In potem sem šel na ostalne nastope, ampak to ni nikoli se postavljeno izkazati za nek golden material, veš. Pa imel sem še en bit o tem, zakaj imajo buldogi toliko velike glave, stari. To je bil pa moj drug poskus, da bom jaz nekaj povedal. In bilo te kao, ker mi je šlo, tek se mi je zdelo, mislim, mim se mi je zdelo, da ljudje iz nekega svojega fetiša tam degenerirajo te neke živalske vrste, veš. Veš, ko to, pač ta ideja, da ti izbiraš na črtvo pse, ki imajo veliko glavo in jih pari z ostalimi ljudmi, psi z veliko glavo, in dobiš pol na koncu te neke degenerirale pse in da je to pol po nekih merilih kao ful dober, a veš. Zato, ko ljudi, ki imajo veliko glavo, niso ful neki seksi ali pa neki ful, da bi to hotel požgati, ko vidiš nekako, ko imajo ful veliko glavo, ampak pri psih je tek na nek bizar način rato to standard, pizda. Ampak tudi te ideje nisem mogel dobro zapakirati pa prodati nikoli, pizda. V katerem trenutki pa si začel dejansko pisati material? Ja, kaj pa vem, po mojem že takoj na začetku, ker jaz nikoli nisem bil komik, ko bi kar nekaj tam blodo, ampak sem se, zaradi tega, ker sem imel ful tremo, sem se pripravil, a veš, in sem si napisal in sem se napiflo, a veš, vse, vedno. Jaz sem šel napiflan na oder, sem še vedno, ne glede na koliko sem bil napiflan, vedno sem zmrznil in se posral, to je bilo. To je bila fora, ampak pripravljen sem bil pa vedno. Vedno sem bil napiflen vse v nulo, stari. Zvežban. In vedno tudi lepo zrihtan, zmer si neke srajce nosil. Pizda, ne vem, ja, pač imel sem različna obdobja. Mogoče, če zdaj je bila ta malo cinična, ono mojo srajco iz Gromke, ki zgledam, kot da sem pač padel iz 80-ih v 90-ta, stari. Ja, tam sem imel neko to srajco, ampak ja, kasneje, mislim, ne vem, zdaj nosim večkrat neke te srajce, ampak to zato, veš, to je tako manj, ko samo zavesti, da zgledam kao nek dešc zrihtan, pa to. Takrat pa, ne vem, takrat pa sem si pač neki, kar sem imel v mari, pizda, jaz sem bil ful brez keša vedno, veš. Pa tudi še ni bilo second handu nrbrž, ne, da bi za pocen dar lahko pršel do nekih. Ja, očitno so bili, stari, glede na to, kak sem se jaz oblačil, pizda. Ne vem, mislim, ful nisem imel, pa to nikoli nisem imel ful stila za nek fashion pa to. Mislim, zdaj pač, ajdeš, ko greš v tam, ne vem, v kaj je ono Zara, ali kaj, pa si kupiš neko srajco in to prvič, ko jo daš gor, to nekako zgleda. In pol pač naslednjič, ko rabiš, pač greš novo kupit, ker pač to fukne stran, ker razpade, pizda. Do nastopa že malo taka boga, po nastopu lahko še sam stran fukne, stari. Živjo. Če vam kdaj zapaše kako pivo, ga lahko naročite na spletni strani pivarna.si in pri zaključku nakupa upišete kodo PUSHNIK, s tem dobite 10% popusta, podprete s tem slovenske pivovarje, pa dobro pivo, kdaj se paša spit. Uživite naprej pogovorov. Kaj pa rosti? Tukaj pri Kuzmani smo glih, zanj sva se s Kuzmanom menila in je rekel, da si tudi za Perico nekaj pomagal pisati še.
Roste misliš, ali kaj? Ne vem, pizda, veš kaj, s to pozabim, mogoče je mislil, ker perca pol časi, ko se kaj pogovarjamo, ker so tako, pač precej so v stiku, so frenda, me kaj vpraša, pa še jaz pol se mogoče kaj spomnim, a ne. Mislim, ne vem, takrat, mislim, ko je bil od perice roast, takrat sem tudi, sem pomagal, tudi perice, sem malo brainstormala tudi za njegove, te fore, pa to, pa, drugače pa ne, mislim, mogoče je mislil Kuzman to, Perici sem pomagal takrat pri pisanju njegove une predstave, a veš, pa to. Pa ne vem, takrat sem tudi še na popu smo pisali skupaj, mislim, tako sem bil neke cajte malo, ali writer, mislim, kaj bo še on Vit in Pero šel. A ja, mogoče je Kuzman mislil, to sem tudi takrat neki, v nekem delu sodeloval pri teh rosti, ki jih je imel Pop TV, a veš, to, ko je imel Lado. Ko je imel Lado te roste. Takrat sem bil v neki writerski ekipi, sam po moja nisem bil toliko ful dober. To je zdaj, ko pomislim. Ko vem, da recimo pri rostih, tam je res ful dober, da imaš ta matematični um. Recimo Kuzman je ful dober za to, pa Slon in Sadeš, a veš, Igor pa Jure pa to. Da imaš tak, res un, cap, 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 bum. Jaz recimo, meni je včasih ratalo, vse tudi nekatere moje fore, te, ko so bile uspešne, so bile ful dobro strukturirane. Sam, ni bilo to, da bi jaz lahko zdaj ajših kar bruhu, pa to, ko recimo, ne vem, Kuzman je tipičen tak primer, da kar pač pizda vsako stvar nekaj tam obrne, pa pač včasih rata, ne, ampak vedno je ta neko brata, ne. Jaz sem se kar na matur, da sem, ne vem, sem mogel fulkati skozi isti material, da sem mu nekako na tolko dovolj nekih pančev, pa to, veš. Tvoj bit iz Gromke, tale je trava, ne? Ja, ta je... Ta je proper bit. Ta je proper, mislim, ta je v redu bit, ja, to se tudi, mislim... ja, recimo, to ne vem, to pač je nekaj cajta je nastajalo, pa sem še pol zmeri nekaj dodal, pa včasih pa se mi zdi zgodi, ali pa ponavadi se mi zdi, da se pri materialu zgodi, da nekaj cajta to nekaj obračaš, pa ne gre, pa ne gre, pa ne gre, pa en dan dobiš pa kar neke te prebliske, ko se mogoče nekaj zadi nabirali, pa pol sam še, a veš, to fukneš čez, pa je, a veš. In tam, pri tem je bilo dejansko to, se mi zdi, ja sem to nekaj oblikoval, pa obračal, pa v enem momentu se je to itak malo skrčilo, pa sem se spomnil še ene par pančev, pa je pol res to laufalo, tako da so kar, mislim, je res pol kar panč na panč, ampak tega ne vem, koliko je par minut, a veš, ni zdaj to. Da bi imel cel nek set tak pizda polje, to je kar težko, ne. Vaja, ne, vaja. A še zdaj ti kdaj pade na pamet kaka šala in si jo zapišeš? Pa, veš kaj, v bistvu mi pade, pa fulkrat to izpovem Perici, pa pol on to, veš, Perica je grobar slovenske komedije. Veš, Perici, kjer okoli foro, pa je on tak... Ja, ne, to vem, kaj hočeš povedati, sem to, a veš, kar v resnici, bo tako, aha, ok. Zdaj nazadnje sem imel neko idejo, da bi naredil, da bi posnel, ker pač jaz zdaj profesionalno se ukvarjam z videom, da bi posnel nek skeč zdaj v času korone. Pa sem povedal Perici, pa me je obel, na licu mesta me je potolkal, stari. Tako da ni nastal, niti skeč pa. Zato pa so dober prijatelji, da ti v fris povejo, če kaj ni dober, ne? Vse to, ja. Ne, vse jaz cenim, mislim, jaz to cenim pri njemu, samo pač... Je pa, mislim... Ja, ne vem, se pa sicer se ne spomnim, če je kdaj pohvalil, kako moja šalo. No to gromko mu je bila pol všeč, ko je bila že izvedena in to. Drugač mislim, da je prav Perica šeril to tvojo izgromke na svojem YouTube kanali. Ja, ampak zato je to, mislim, prav ta bit je bil pa njemu ful všeč. Mislim, da je on to, ko je še imel te neke tečaje, ali kaj, včasih sem vem, da je to uporabil kot nek primer, kako se sestavi joke, ne, da imaš res pol, ne vem, še, mislim, še eno brat, pa še eno brat, pa še enkrat zasučeš okrog, ne. Ne, sem te tegi so zelo zajeban, sploh na začetki, ki začneš pisati, se spomneš enega punchline-a in misliš, va, to je to, mamo, gremo, ne? Ja, valjda. Se to, mislim, to je zajebano, ampak itak, mislim, recimo, jaz danes,
ko poslušam, te, ki včasih grem še, ne vem, tam od desetko ali pa kam, ful nerad hodim na te stvari, ampak včasih grem, ajde. In pol vidim, ko vidim kakšne komike, ko se ful matrajo, isto ko sem se jaz, se ful poistovetim tudi. In vidim, pol prije tam gor in on si zdaj tam neki si je zmislil tam, ko bo kao smešno, pa to. In zdaj prije gor in on zdaj tam prova še pol neke panče, neki tam lepo dodal, pa to. In se mi zdi, da je to v bistvu, ne vem, nasploh, ne vem, včasih sem jaz to nekako ful, se mi zdi, da sem še ful cenil, ko sem videl nekoga, ki je pizda znal to ful klepati skupaj. Zdaj pa, ne vem, zdaj pa, mislim, se mi niti ne da več tega gledati, zato ker ful recimo bolj cenim, če zna nekdo povedati neko avtentično zgodbo, recimo, ki je hopefully še resnična, in potem znotraj te zgodbe naklepati neke panče, a ne? Zato ker recimo čista neka izkušnja v mojem primeru, ne vem, je zdaj ful bolj cenim to, da prijem tja pa mi je nekdo nekaj zanimivega povedal, ne vem, neki ali svojega življenja, ali mi je odprl nek nov pogled, ali pa ne vem, nekaj sem si zapomnil, nekaj sem se naučil iz tega, ne vem, čisto neka nova, ne vem, neka človeška izkušnja, ko pa sam to, da je neki, ajš, da nekdo ful dobro obrača besede, tudi zaradi tega, ker se mi zdi, da že ko prijem tja, pa se postavi malo uno cinično fotrovsko pozicijo, pa je, ajš, in itak že fulkrat že malo, ajš, naprej pogruntam, kaj bo zdaj nekdo povedal, ajš, ker štekam približno, kako poteka neka zgradba šale in ko je nekdo povedal prve tri besede, že nekako približno mi je jasno, kam se da to obrniti, a veš, in pol, ko obrne, sem bolj tako, dobro, okej, okay, ajde. Sam je pa Ampak, a res, ni nekaj ajš, najlepšega, ko te nekdo preseneti, Paul? ja, sej, točno to, ampak mislim, po drugi strani, če pa ima nekdo neko to avtentičnost, pa tudi lahko, veš, so sam tek fore, zaradi for, ko ti pa padeš enkrat v to, ko nekako prebije ta nek tvoj, nek ta tvoj oklep, pol pa to ful dober, ja, pol pa, ko te nekdo v bistvu razoruži, da ne pričakuješ, ali pa da te z neko simpatičnostjo potegne noter, je pa v bistvu, mislim, je pa, se mi zdi, tudi je nekako rewarding še bolj, a ne, si še bolj, ne vem, si še bolj, mislim, jaz se pol še boljš počutim, če me nekdo recimo dobi, da ne pričakujem, posebej, ko me večka, da res vidim, o, pizda, ta pa je res to zdaj ful dobro, to pa, mislim, to pa jaz nisem nič od tega pričakoval, pa še enkrat nisem pričakoval, pa še reči, pa je tako, o, pizda, to je fajn zdaj, to je the best. A v katerem trenutku pa, v tem trenutku že najbrž uživaš tudi v nastopu, ne? Ja, se to, ja, valjda, pol pa začnem ful uživati, a veš, ko fulkrat je tako, da pridem tja ful neki tam skeptičen, pa to, pa se mi ne da, ampak pol če nekdo, mislim, sej ponavadi, mislim, da je to enkrat Perica ful dobro opisal, da je v bistvu, da se morajo ta kolesca vrteti skupaj, veš, ko ti neki tam začneš s nekim svojimi idejami, tam to ti trosiš tam folko od spodi in zdaj, če, to recimo, to se meni ni nikoli, mislim, ful redko se mi je zgodilo, da sem jaz tam nekaj začel, da bi jaz zahaklo nekako ta folk na nek svoj način razmišljanja in jih pelo s sabo, ne. Jaz pogosto sem prišel z nekimi naštudiranimi idejami tam, jaz sem jaz to nekaj govoril, ampak folk ni zares nekako padel not v ta nek feeling. Redko se je zgodilo, da so, takrat ko so, mi je šlo pa lahko tudi ful dober, a ne. Nice, nice. Da mi še to pove, zdaj kot producent filmov, kratkih, dolgih, celovečercev, snemalec, ni da ni umetnik, ti kaka veščina, ki si se tekom stand-up kariere naučil, prav pride? Ja, mislim, zdaj ful težko rečem, zato ker stvari, ki sem se jih v stand-upu naučil, so pač bili del nekega tistega obdobja, veš, tako da po mojem marsikaj iz tega obdobja mi ful prav pride. Po mojem, recimo, no, ena taka konkretna stvar je način razmišljanja, pa to mi fulkrat, se mi zdi ful prav pride, tudi recimo, ne vem, pri kakih bolj komercialnih vsebinah, sem fulkrat jaz pol v vlogi, recimo, da delam z nekimi vsebinami, sem fulkrat jaz na koncu v vlogi nekega editorja teh nekih, a veš, mislim, sej bil sem zdaj recimo malo manj, imam takih stvari, ampak
V zadnjih parih letih sem fulkrat delal z nekimi komičnimi vsebinami, in sem bil jaz nek ta filter ponavadi ali pa pogosto med recimo komiki pa med naročniki. In jaz sem fulkrat bil ta, ki sem šel skozi in sem nekako pregledal te fore, in pač recimo, ne vem, sem mogoče znal kaj pomagati ali pa sugerirati ali pa kaj. Ampak itak, recimo ena stvar, ki mi je bila ful zanimiva, ok, zdaj mogoče ni v kontekstu tega, da recimo ni niti slučajno samoumevno, da lahko komik pomaga komiku, a ne. Pač ful nek komik, ki zelo na isti tip razmišlja, dela iste fore, tudi to, da poznaš nekega komika, mu lahko recimo pomagaš, ampak nekdo, ki funkcionira drugače kot ti, v bistvu ti včasih ne moreš pomagati nič, a ne. Zdaj, recimo, čisto konkretno v mislih imam Žana Papiča, z njim sva velikokrat delala kakšne stvari skupaj. Ampak jaz recimo se mi zdi, Žano, v resnici, jaz ful nisem mogel nikoli nič neki tak sugerirati, zato ker je imel on tak čist nek svoj način razmišljanja pa deliverja pa čist nek drugačen način komedije, kot pa sem imel jaz. In če sem jaz njemu nekaj sugeriral, je bilo ponovadi ful tak kao, ja, ne, to pač, to meni, mislim, to meni ne funkcionira, a ne. Medtem ko komu drugemu, ki pa je imel neke take panče podobne kot jaz, pa sem včasih lahko, ne, da to recimo bila neko. Ampak ne vem, če se vrnem na to, če lahko, če sem se kaj iz teh stvari naučil, pač po mojem tudi to, ja, na nek način kako obravnavati material pa to, recimo, ena zelo pomembna stvar, jem to še malo ta zvok zmanjšal, ker šumi, ful pomembna stvar, ko te itak vsi povejo, ampak dokler ne greš sam čez to stokrat, da ne smeš materiala osebno jemati. Mislim, da se moraš znati distancirati od stvari, ki si jih ti napisal, in da mislim, da in to, mislim, za mene, sej, je bil to ful proces, a veš, da sem jaz v nekem momentu bil sposoben biti dovolj neobčutljiv do svojega materiala. Ker tudi, a veš, folk ti reče, pa to ne smeš biti občutljiv in ti si tam in kimaš veselo, ampak v resnici si ful občutljiv, a veš. Pač ti, ljudje ti rečejo, pač ja, ne tega osebno vzeti. Jaz ti bom sam zdaj rekel, a veš, ona fora, to si ti slavo, to si ti nekaj zajel. In ok, sej, valjda je odvisno, kdo ti to pove, a je neko zaupanje ali ga ni, a ne. Ampak vedno si nekje odspodi, tam kot avtor, vedno si nekje tam odspodi malo te grize in si želiš, da folk kupi to, kar si povedal, in si želiš, da te folk pohvali, a veš, pač folk, ko ti reče, da jim je vseeno, kaj, ne vem, za odzivi, pa to pač laže, zato ker nikoli ti ni čisto vseeno, a ne. Samo se mi pa zdi, da lahko se pa naučiš, da si malo manj občutljiv, pa tudi se mi zdi, da recimo folk, da to se pač pol vidi, ta neka stvar ega, a veš, folk, ko ima recimo velik ego, pa ful neko zgrajeno mnenje o sebi, ful laže nekako verjamejo, da je to, kar povejo, dober in da če nekdo tam zdaj nekaj pametuje glede tega, da to pač ni toliko relevantno, kot pa, ne vem, tvoje lastno mnenje. Sej spet, se pravim, odvisno je, kdo ti to pove, če ti pove to nekdo, ki ga ful ceniš, pač ful teže ti zaobideš recimo to, da ne bi vplivalo na tebe na nek način, a ne. Mislim, sem se pa sigurno vmes naučil biti bolj distanciran od materiala, v smislu, da ga ne, mislim, da ga ne, mislim, da ne vidim materiala kot nek del mene, recimo. Se je del mene. Mislim, to zdaj razmišljam, ker pač to neko pisanje je ostalo del mojega joba, tudi zdaj, a ne. Recimo, v zadnjih parih letih sem z ekipo, sam in na različne načine, ful enih sproduciral nekih filmskih idej, ko smo jih potem prijavljali na razne, a veš, tam na filmski center, pa na RTV, pa na razne pitchinge, pa forume, pa delavnice, pa vse svašta in vse živo. In isto je bilo treba tam nekaj napisati in ti to narediš po nekih svojih najboljših močeh, pol pa nekam pošleš to. In pol tam na drugi strani so isti neki tam ljudje, neki, a štekaš, neki debelučki tam, ki so isto malo, zdaj so sicer v tej neki vlogi,
o neki vlogi, da kao tam neki pametujem, ampak oni so tudi na nek svoj način malo nesigurni in zdaj pač, a veš, vsak na nek svoj način zdaj tam poskuša neki zdaj tam opraviti, kdo ima bolj prav, pa kdo nima. In zdaj, če ti recimo, da jaz imam tam neko idejo, ki jo kjer ful verjamem, pa to, in zdaj valjda se en zdaj tam nekomu pokažeš in oni ti reče, da je to za nič in kaj bo, a veš, a bo zdaj ti to nehal delati, ali boš neki popravo, ali pa boš rekel, pizda ste vi eni kurci, zarukani, pizda, ne vidite, koliko je to dobro v resnici, vi ste vsi glupi, stari, vi ne vidite, da je to čisto zlato, pizda, to je najboljša ideja, kar ste slišali, pa tega niste prepoznali, ker ste glupi, a štekaš. Zato, ker imaš folk, ki na tak način razmišlja, a ne? Mislim, ja, to definitivno. Ampak, a ni pri videi malo drugače celo, ker temu ljudje približno vejo, ko hoče videti in ta tvoj pič v bistvu hoče umestiti v ta svoj nek svet, ne? Zato ti ga tudi tuk bolj šraufaj. Kot komiksi pa sam na odru in delaš v bistvu kar češ, ne? Ma, ne zares. Mislim, laže je to, da... Laže je recimo to, da ti... Mislim, pri komediji je pač vedno še ta... večni prešer, ki so ga imeli po mojem ljudje od panti veka, ki ti tam neki uživo nekomu neki prodajaš, a ne? In rabiš feedback, pizda. Ker če ga ni, če se oni ne smejo, a veš, ti si razrožen. Zato, ko ti začneš govoriti šalo, si se nekako zelo intimno izpostavil in če ta šala ne bo dožela smeha, je šamar, pizda. Ko da te eno žgal, pizda, zabučil, stari. Ti misliš, da si smešen. Na! Tu imaš kurba. Ja. Sam je dober, ker glih pri stand-upi vsako šalo lahko večkrat sprobaš na odru. Ne? In tudi prek si govoril, da drugi recimo komiki, če ti dajo kak tag ali pa na svet, ne? Ga lahko tudi sprobaš enkrat, pa te nič nakušta. Ne? Če dela je super, če ne dela jebi ga, fuknemo stran. Ne? Ali pa je ideja za nov material spet. Ne? Ja, mislim, to sigurno je res. Ja. To imaš, mislim, imaš možnost, a ne? Pač imaš možnost pri stand-upu, imaš možnost preizkušati in to na različne načine obračaš in pač nekak piliš to, dokler rata neka izdela na stvar in ko rata izdela na stvar je zastarelo. In posled ne da več tega razlagati, daš v arhiv, se pravi koč in gremo dalje. To je bilo zdaj smešno. To se da že vsi slišali, ki ga zanimalo. Adio, čao. A si ti ene par let nazaj v ta stari desetki še nastopil enkrat, a? Ja, res je, par let nazaj. Až kaj je bila fora? Ja, res je, ja. V bistvu imel sem, to je ne 2-3 leta nazaj, sem prišel povedati eno zgodbo, ker sem šel v Brazilijo takrat in pol, jaz ful, pač ful potujem, kot veš, sem bil pač cel leta že skozi nekaj na poti in pol sem, po takrat, mislim, pol na teh potovanjih se mi vedno kaj zgodija, ne, pač vedno so neke fukjene zgodbe. In pol takrat se mi je zdelo pizda, to bi pa šel povedati, no, da to bi pa šel, ne vem, nekak na nek stand-up način povedati to zgodbico. In je bilo v bistvu kar v redu, no, sam je bilo pa res, da je bilo tudi kar nekih friendov v publiki, ki jim je bilo cool, da sem jaz prišel to nekaj povedati, kaj se je meni dogajalo v Braziliji. Ampak ne vem pa, če je bila sama zgodba tok fascinantna, kaj pa vem. Ma, v redu bila, nisem spomnil, sam da si bil na vodri, ampak videli smo te pa tudi v Peričinem filmu Leto. Ja, to pa mislim, ja, to pa zaradi tega, ker s Perico se res toliko veliko družma in on je pač spremljal to eno leto svojega življenja in sem pač jaz kar veliko not, zato ker sva se zelo veliko družila. Pa takrat sva tudi, je bilo leto, ko je bil Perica nekak izmed ene in iste veze, nekako točno bi človek to... in je imel cajt in je rekel, zdaj, če bom jaz hočel neki življenju dosežiti, jem tudi šel enkrat potovati in sva si kupila te neke, mislim, neke te bicikle stare, sva zašraufala skupaj in sva šla v Romunijo kolesari tam po nekih cestah tam po, kar se jaz spomnil je bilo, da je bil tak, vedno bila neka tak cesta, ki nimajo avtocesta obisli, mogoče jih zdaj že imajo, takrat jih niso imeli in je bila pač tako una cesta in ful tovrnjakov, ki fucking šibajo in avti, ki prihteva te tovrnjake in pol je bil ona bela črta in pol si imel ti včasih tako na 30 cm asfalta in pol prepad, pizda, in si ti tam drž, da naš pad, da si bil, v bistvu si bil ful motiviran, stari, da nekak vodiš za ono črto tam noter, je. The best. Ampak je bilo v redu, nič se nisva poškodovala, skregala sva se sicer skozi
Jaz sem ga res sovražil na potovanju, to lahko priznavam. Ampak on mene ni, vse to, veš, to je ta razlika. Jaz sem bil ful tak un zakrhin, sem ga sovražil, pizda, ej. Medtem ko on je bil ful ta veliki brat, ki je nekako sprejemal to moje jezo. In mislim, vse se je razpizdo, on to so se kregali, samo tako pač. On je boljši človek, no pač, če je potegnemo črto. Oh, in na koncu je zmagalo prijateljstvo. Ja, res je, ja, res je. In ko sva glih preperic, prej sem dal za fora na Facebook, ven da začenava intervju. In Žiga Kočar te pogreša. A ja, kdo je to sploh? To je the best. En komik iz Skrajna. Perica pa sprašuje, kdo so tvoji vzori, odkot inspiracija in čemu se Slovenci najraje smejemo? Se pravi, vzori, inspiracija in komu se, čemu se najraje smejemo. Okay. Sam da te pogooglam, zdaj da te po Facebookam. Stari, na Messengerji sva glih kar, tako da pač ful težko to, ne? Ne se ve, ampak se jebi ga, je bolj malo interaktivno tudi tam. Ja. In to bo ful zanimivo za folku, ker to gleda za mikom 2 tednov, ne? V glavnem, zdaj za vse tiste, ki spremljate Matejo kanal, in ne veste, kam je Perica s tem meril. Pač Perica, ki je pač večni cinik, ne? In ve, da bom jaz razumel ta njegova vprašanja. Se pravi, ka, se to ti tudi najbrž veš. No? Pač to so tak novinari, ko če ti recimo delaš neke intervjuje, pa imaš tam nekega novinarja, ki ga pošljajo, ja, dej, nared tam intervju. In zdaj ta novinar pač tak malo razmišlja, pa je tak, aha, kaj bi vprašal in vedno pač nekako pri brainstorma ene 3, 4 iste vprašanje, ki so vedno pak ista, vedno, čemu se Slovenci smejo, kdo so kaj tvoje izori in ki pa jemljate inšpiracijo, skje te šale, Bravo. Vedno tak, ja, in kje se to spomnite, a to, in vedno pač približno so vedno neke 3 ista vprašanja in pol, ne vem, mislim, da imaš celo komike, ki so se igrali s formatom teh vprašanj in potem so počasi začeli neka inovativna fukena odgovore. Mislim, tudi jaz se spomnim, da sem videl, recimo, da sta ne vem, Slon in Sadeš to delala, pa recimo tudi kaki tuji, ki se pol, pa so se začeli norce delati zanimivo. Ampak v bistvu, v resnici, no, se mi zdi, da je treba tudi biti fair do novinarjev, zato ker nimajo vsi novinarji daru, da bi bili novinarji. Ne, se ne. Bodimo fair do... Bodimo v resnici fair do novinarjev. Fulkat je tak, a veš, nekdo tam pač dela na nekem mediju in je tak, aha, ta teden nared tok pa toko, ne vem, nekih teh intervjuov, da ti to na fuki, na klamfi. In je tak, aha, in vmes bomo imeli enega tega komika, in nimajo zdaj vsi zares časa, da se, ne vem, ful poglobijo, ampak sam rabijo nek kontent. In je to pač, a veš, uno, naštepat to in smo odelali in ta novinar upa, da bo zdaj ta komik ful dobro odgovoril na ta vprašanja, veš, da bo neki ful pametnega povedal na ta vprašanja. Ne? Neki, ja, ja. In da bo hopefully še vmes kako šalo stisna, veš, to najbolj, da boš tam naribo ful enih pančev mes na ta vprašanja. Vsi komik se bo itak znajde, vse so vešči, veš, to. In to je dansko res, veš, ko če gre nek novinar, ta isti, ima tam, a veš, dans intervju z nekim komik bo že neki tam, neki bo že naribo tam. Medtem ko naslednji intervju, ki ga bo imel mogoče, ne vem, z nekim novopečenim kaj se vem, politikom, ki je glih včeraj rato poslanc, pa ga bo zdaj mogel intervjuvati, pa bo se mogoče še lovil, ali pa dobro, neki bluzim, se tudi oni pač bluzijo. V glavnem, Tom Segura, ameriški komik stari, kakor je razvil alter ego za te morning talk showe in je tako, oni novinari ga sprašujejo, mislijo, da jim to odgovarja in sam slišiš tam kamermane pa snemalce, pa tako crkuje od smeha. Ja, stari. Ja, vse to. Vse. Tip je bil kao nek zajeban mafic, skjetno, a veš, uno, okoli vrata, stari, pelc mantel, sred vročine, tako gromo, stari. Itak klube je mu že razprodane, ga boli kura, sam zred sebe hode na te morning showe. Ja, in tako ja, prav ja. The best, ja. Ti pošljem pa link, no. Ma pa tudi nov stand-up special bolj hok, drugače je pred kratkim vam pršel, tako da, fajn stvar.
A to što, rekel si, da hodiš v krog malo komedijo gledati zelo poredko, ko pa kakšne stand-up spešle pogledaš za nazaj, ali se ti ne da več tudi gledati Ne, na veš kaj komedijo? je, mislim, tako, imam nekih teh ene par, ki jih pač cenim zaradi tega, kaj mislim, tako imajo za povedati, recimo, ampak to so res te klasiki, Louis C.K. je pač kar pogosto vseeno, ali pa kaj, Carlina kar pogosto odprem, pa mislim, ampak to zato, ker mi je ful všeč njihov način razmišljanja, nek liberalen pogled na svet in v bistvu jih gledam bolj zaradi tega, kar imajo za povedati, ko pač zaradi, ne vem, kvalitete pančo ali pa kaj, se me vedno nasmejijo, mi je smešno tudi, ampak mi je pač všeč ta neka, ne vem, ideja preizpraševanja družbe, pač neka družbena observacija ali pa mislim, to me privlači in zaradi tega jih gledam, ja. A Stanhope pa si tudi kdaj gledal pol? Doug Stanhope. Doug Stanhope. Ne vem, veš kaj je fora, da fora je v tem, da jaz sem v tistem času pogledal ful enih komikov, ampak ker sem dislektičen, jaz še za kolege včasih, ko moram napisati, se ne spomnim, kako je komu ime. Imamo v bistvu ful probleme z vsemi podatki in imeni, tako da je možno, da sem ga pogledal in jaz pol to šele, ko vidim neko živo sliko, pol mi je jasno, kdo je kdo. Tako da pač ne vem, možno pa je, da sem ga. Mogoče sem celo frenda ali pa nekaj. Beste. Ful lepo, ful lepo. Kje te folk lahko najde zdaj, ko kar ustvarjaš? Še te video vsebine, da zaključiva, da nova predolga? Kaj, a lahko še, nisem te poslušal, se Ja. opravičujem. Nekaj novega bi pove, ja. Ne, kje te folk lahko najde? Imaš kak page, ne? Imaš kak A ja. Facebook? Ja, recimo neke take stvari, ko so za folk zanimive, je najbrž, ne vem, to kar na Facebooku, recimo na Facebooku občasno, če sem inspiriran in to sem sam ponavadi, ko grem nekako potovanje, pol napišem kakšne te zgodbe potovalne, ki so ponavadi komične ali pa bizarne ali pa imajo nek ta juicy sok. To se pravi, mislim, da pač je Murč Marko ali neki, pa tudi, sicer imam tudi Instagram, ki ga ne uporabljam tako pogosto, tu pa tam, ampak mislim, jaz pač res nimam ful veliko za povedati svetu in življenju in svetu. Če pa imam kaj povedati, pa ponovaj to, ne vem, recimo, ko se lotevam nekega filma, ki to pač nastaja leta in leta in leta in leta in pol na koncu že ugotovim, kaj bi rad v resnici povedal s tem filmom, a veš. Nimam pa tek sproti, razen če imam inspiracijo, da se mi nekaj zgodi zanimivega in to potovanja so vedno taka, ker ful veliko potujem, po pa pizda, po se mi nekaj dobrega zgodi tam, pa pol to nekaj, ajš, napišem, ker doma, ne vem, meni se, ne vem, ne dogajajo se mi neke ful zanimive stvari, a ja, pa zdaj sem začel, to imam zdaj ta nek nov hobi, ampak to je zdaj ful skrivnost, to je zdaj ful skrivnost, da v bistvu, mislim, pač res je ful pizdunsko, kar delam, priznam, pač ful je grdo, ampak vse, ne morem si pomagati, no, v bistvu, ne morem si pomagati. Imam nek ta, od vedno, imam nek Twitter, nek star račun Twitter, in nimam nobenega posta, nič nisem napisal, ampak komentiram. In v glavnem pač followam celo paleto raznih politikov in se ful strinjam z njimi. Pač. The best, stari. A boš delil ta uporabniški ime z nami, da vidimo te komentarje, ali raj ne bi? Ne, lahko, sem moram pogledati to v bistvu, čakaj. Meni se zdi, da je Murč and Murč. Saj ni nič toliko posebnega, ni nič ful genialnega, ampak jaz ponavadi tako spodaj vse ful, pač vedno se jim ful zahvalim, pa jih ful. In pol najbolj sem vesel, ko dobim kakšne nove followerje ali pa folk, ki lajka in pol pogledam, kdo me lajka, ko mi je tako jasno, da ta folk ne lajka iz pravih vzgibov. Oni mislijo, da je to končno nekdo, ki širi pozitivizem. Stari, kakor jaz tebe poznam, greš v vesolje s temi pretiravanji. Ne, pač ful tek, ne vem, nazadnje, lahko ti povem, aha, evo, zdaj imam štiri ljudi, ki so strinjali. Recimo, ne vem, nazadnje, zdaj, ne vem, a si videl te maske, so zunaj, pač te neke nove maske. In jaz sem pač, in pol je ta,
In pol je ta naš pač minister, kaj je ta iz Zasavja, tam ta, to, pač ta model, no, ta gospodarski minister, kaj je ta. A Počivalšek, to je dol, stari, Posavje. Pač v glavnem on je pač tam napisal te neke maške, ko so dejansko pizda, vidi skozi njih, to je nek vrtek s škarjami narezal, pizda, ne, fukat, stari. No, in glavni in on, in pol so da, in to so dali full cash za te pizda maske in kar dve take gumice, so da si jih daš pizda, te gumice za streljati vrabce, stari, si daš te s tem na ušese. In pol on je pač valjda tek cel užaljen, neki napisal kao, full teh nekih zlonamernih ljudi, ki komentirajo, da te maske so full v redu, v resnici. In jaz sem pač se full strinjal in sem napisal, da res, da pač naj folk neha srati, zato ki jaz sem full dobro pogledal te maske in sem videl, da so iz full kvalitetnega WC papirja, ne pa iz kar nekih navadnih rolc. In naj že nehajo težiti, pizda, naj se enkrat malo pogledajo, kako kvalitetne te maske v resnici so, pač take stvari pišem, pač. Daj sam še username povedati, ali handle, ali kako se tem reče. Ja, čakaj, sam jaz to moram zdaj pogledati, ko ne vem v resnici. Aha, MURCH and MURCH, skupaj napisano, Murč and Murč. Nice. Bom dal tudi dol od spodaj v opis videa, tako da, No, da, ja. če se niste dosti nasmejali Murči, zdaj predlagam, da pogledate še njegov Twitter kanal. A ja, pa zdaj tako, če ste med gledalci, Matejovimi feni, tudi kaki zelo politično angažirani in vam trenutna oblast, pač, da ste se našli, da je to, recimo Klemen Mauhler in podobne, ste se našli. Rajš ne tega, brat, ker boljše, da grete kar na Twitter in me tam najdete in boste ful veseli, koliko je končno en človek, ki širi pozitivizem, ko pa da vam spojlamo to in boste tam prokleta kurva. Raj se ne pokvari tega. Aktivista pa ne moreš ti iz sebe dati ven, da? Ne, pač, mislim, na žalost je v meni ful tak velik del nekega provokatorja, ki ga, in to mi ni toliko všeč, ker pač nekako bolj cenim neke dobre vsebine kot provokacijo, sam to je pizda del mene in se ne morem pobegniti samo sebi, da ne bi si tam Hoda, hoda. Ful hvala, tester, lepo je bilo s tabo. pač Zmer pozabim reči, da folk ne lajka, subscriba, šera. ok Super je bilo, Murč. pa Se v vidimo. glavnem sam še to drugač tisti, ki ne veste, Matej je ful dober snemalc kos. Tako da pač, to je taka majhna interna mik, če boste rabili kakega snemalca ali pa človeka na terenu, ko boste snemali koze, pokličite njega. To je intern joke in dobro me podjebava. Super je bilo, Murč, se vidimo naslednjič, upam, da boš žehmal in uživa. Ajde, čau. Ajde, fajn sem je, čao.